Namaste. Želim vam en lep, pozitiven dan, poln blagoslovov, kozmične luči. Blagoslovov vnebovzetih mojstrov in vseh bitij, katerim se predajete v luči in ljubezni. Dober dan. Danes bi rada nagovorila tebe. Tebe kot enega ali ene. Tebe, ki si z druge strani tega virtualnega sveta. Ravno tebe, ki me sedaj vidiš in poslušaš. Nekaj bi te rada vprašala. In sicer, povej mi, ali si srečen, si zadovoljen s svojim življenjem? Kako ti gre? Si dobro ali slabo? Ne rabim tvojih floskul. Tako kot večina ljudi pravi, ja, dobro sem ob vprašanju, kako si. Jaz pa tokrat želim, da se zazreš v svojega duha, v svoj in srce in sam sebi odgovoriš, kako si. Če si dobro, če si resnično zadovoljen in srečen, potem nimaš potrebe, da poslušaš oziroma gledaš ta video. Ako si želiš nekaj novega spoznati, izkusiti, pa ti mogoče le lahko kako pomagajo moje izkušnje in moje besede. Vsekakor bi me to zelo osrečilo. Ker večina od nas bi odgovorilo z iskrenostjo v srcu in umu, da imamo nekakšen problem, da nismo ravno zadovoljni. In ravno sedaj slišim večino ljudi, večino vas in ravno tebe, na katerega se fokusiram. Mi praviš, Šana, ali obstaja ljubezen? Zakaj toliko iščem pravo žensko, pravega partnerja, kakorkoli, in ne najdem? Torej, danes se boš ti z menoj in jaz s teboj, midva se bova pogovarjala o čustvenem odnosu. Probala bova odgovoriti, zakaj nesrečnost, zakaj žalost in beda, zakaj nezadovoljstvo. Probala bom biti kratka in jedrnata in upam, zadovoljen. Z odgovori, katere bom probala posredovati. Torej, ljubljeni, najprej bi te rada vprašala, koliko v resnici ljubiš samega sebe? Koliko ljubiš svoje telo, če ga sploh? Mar se sprejemaš ali sprejemaš svoje telo? Ali ljubiš to telo in ga sprejemaš kot svoj tempelj živega Boga? Kolikokrat se zahvališ svojemu telesu in življenju za to, kar imaš? Se zahvališ svojim rokam, da lahko opravljajo delo, svojemu jeziku in ustom, da govore, oči, da vidijo, ušesa, da slišijo. Verjetno malokrat ali nikoli. Zakaj te to sprašujem? Zakaj sprašujem, če se zahvališ svojim lastnim nogam, da te
nosijo po poteh zemlje. Hočem ti povedati, da tako kot ljubiš sebe, kot sprejemaš samega sebe, tako te vidijo in doživljajo drugi. Rekla bi lahko, da sam sebi postavljaš ceno. Kar misliš o sebi, kar govoriš o sebi, kar čutiš in kakor čustvuješ sam s seboj, to energija je pomnožena s tvojo božanskostjo in se tvojem elektromagnetnem polju ali auri tako mogočno pomnoži, da žariš to energijo in privlačiš točno takšne ljudi v svoje življenje, ki bodo zmanifestirali ljubezen ali neljubezen do samega. Torej, ako sprejmeš se v celoti, ako končno vzljubiš svoje telo, svoje bitje, ako se osvobodiš nebožanskih ali negativnih vedenjskih, miselnih in čustvenih vzorcev, torej strah, sram, občutki krivice. Ako si zvezan na preteklost, se ne moreš ljubiti. Ako obžaluješ, ako še vedno živiš tam nekje v paralelnem svetu preteklosti in se sprašuješ, zakaj ni sreče, ti povem, ljubljeni, ni je, niti je ne bo, dokler se ne bo svojim umom in svojim srcem premaknil ne v prihodnost, ne v boljši jutri, temveč v sedaj boljši, tukaj in sedaj. Zato te nagovarjam, poglej se v ogledalo. Tvoja čustvena reakcija, kaj vidiš v tem ogledalu? Dovoli si gledati to ogledalo in bodi sočuten s seboj. Naj izplava vsa negativnost, naj izplavajo vsi predsodki. Zakaj? Da se jih lahko ozavesti. In naposled, da ozaveščeno lahko tudi preobraziš v tisto, kar si želiš. Da vem, da te nagovarjam na soočenje, ki ni ravno prijetno nikomur, tudi verjemi, da meni ni bilo. A vendar, vsak se mora spoprijeti z lastnimi stvaritvami. Le glej, da ne bo karma bič, ki bo preobražal tvoje življenje. Karma je počasna, dosledna in natančna. A ti ne bodi njen ujetnik, ker ti si želiš ljubiti samega sebe. Ti želiš spremeniti svoje življenje na bolje. Ti želiš končno v svoje življenje pripeljati več ljubezni in radosti, več uspehov. In ako se vrnem na začetek, pravega partnerja ali pravo partnerko. Torej, zakaj si še sam? Ti bom odgovorila. Zato, ker nisi združen sam s seboj. Nisi sam s seboj v ljubezenskem odnosu.
boš še žaloval? Ali boš končno v tistem svojem ogledalu rekel, glej, to je bilo to in se sprejemam in ljubim. In sedaj se pripravljam na pravo. Ali verjameš, da to zmoreš? Jaz ti pravim in jaz verjamem v tebe. Čeprav moje oči te niso videle in moja ušesa niso slišala. Ampak čutim te v srcu in duhu in vem, da je vsak človek na zemlji sposoben spremeniti sebe. In ko spremeni sebe, je ta človek srečen, radosten in to energijo širi naokrog po širni zemlji in vesolju. In ta človek prispeva k evoluciji vsega človeštva, vsega življenja na zemlji in širše. Takšen človek kot magnet pritegne v svoje življenje dobre stvari. In zato ti pravim, sooči se. Zakaj si v samskem stanu sam s seboj? Spremeni, druži se s sabo. Ljubi sebe in občuduj sebe, vendar te ne nagovarjam na egoizem. Ne, ljubi se na zdrav način. Ceni in spoštuj se na zdrav način. Če boš na zdrav način to počel ali počela, vidi, da harmonija in harmonični moški mora priti v tvoje življenje. Takšen je zakon. Zakon celotnega kozmosa, da kar misliš, verjameš. Kar si pripravljen storiti za spremembo, to se ti tudi zgodi, oziroma to sam tudi prikličeš in udejaniš. In potem bo prišla partnerka, ki bo videla ne samo tvoje telo, ne samo tvoj humor, inteligenco, denar, temveč bo gledala preko ega. Gledala in videla bo skozi tvoje oči, v tvoje srce. Gledala bo tvojo dušo in se ljubila z njo. Če tega ne storiš in se odločiš jamrati v življenju, kako so ljudje strupeni, kakšne so sodobne ženske in sodobni moški. Ako nisi voljan iti preko lastnih ujetosti in omejenosti znotraj uma in čustvenega sveta, potem ti povem, naslednja tvoja ženska ali bodoči tvoj moški bo popolna projekcija tebe in tvojih stanj. Ne žaluj nad Bogom. Ne obsojaj in ne krivi karme, usode drugih ljudi, kako so pokvarjeni. Nikogar ne sodi, niti samega sebe. Vendar vse, kar imaš in vsak človek, ki te obdaja in kako se obnaša do tebe, je živa, utelešena projekcija tvojega prepričanja, tvojih besed, misli in dejanj. In ljubljen in ljubljena, ako si voljan sprejeti, da to, kar imaš in kar doživljaš, ne glede odnosi, denar, finance, zdravje, da so to tvoje stvaritve. Da si ti to nekoč v svoji preteklosti ustvaril in sedaj je čas žetve. In žanješ tisto, kar si nekoč posejal. Vendar lahko se to spremeni. Lahko se odločiš danes, ravno ta trenutek, da zaživiš na novo, da se rodiš v duhu in resnici, da sprejmeš samega sebe tako, kot te sprejema tvoj Bog v tebi. In resnično ti povem, ne bo ti pomembno in se te ne bo dotikalo,
če te drugi ne bodo sprejemali. Ako se ta trenutek odločiš ljubiti samega sebe v duhu, srcu, duši in telesu in nekaj storiš za to, vztrajaš v tem, potem ti povem, ne bo ti pomembno, kdo te ljubi, ker lastno vrednost ljubezni bo spoznal preko samega sebe in slej ko prej pravi prijatelji, pravi partner, partnerka, pravi ljudje bodo pri tebi in s teboj ostali ali se bodo spremenili ali umaknili. Zato ti povem, življenje v svoje roke. Bodi gospodar svojih misli, besed, čustev, občutkov in dejanj. In povem ti, obljubim ti in zagotavljam ti, tvoje življenje se bo spremenilo. In če boš to vsak dan vztrajno delal in počel, ti zagotavljam, da boš imel najlepšo poroko. Da boš imela najbolj sočutnega in ljubečega partnerja, o katerem si sanjala, ko si bila še deklica. To niso čudeži, to je moč ustvarjanja. Ako ne verjameš tem besedam, poglej svojo preteklost in poglej in spoznaj, kako čudovit stvarnik si bil do sedaj. Le da tvoje stvaritve do sedanje ti niso všeč. Ampak ne krivi se, odpusti si, preobrazi se in osvobodi se. In ustvarjaj popolno in božansko. In ti zagotovim, tvoje življenje bo odražalo tebe. Ti nov, tvoje življenje novo. Tvoji pogoji in okoliščine bodo nove. Vendar bodi iskren in pošten s seboj v tem času preobražanja lastne zavesti in čustvenega sveta. Ako sem bila pregroba, prosim, odpusti. Želim ti vse dobro. Ako ti lahko kako pomagam, mi se javi. Bila sem z vami in bila sem s teboj Ašana Jurič. Bilo mi je v zadovoljstvo, da sem vam govorila. Hvala za vašo cenjeno pozornost. Rada vas imam in ljubezen naj je z vami. Ljubezen naj je s teboj.